Ker ste vi bolj finančno zmožen človek, nas zanima, če bi bili pripravljeni sodelovati pri enem izmed naših projektov. Ajde, da čujemo. Gradili bi bar splavček, ta bar bi bil bar splavček na vodi, ki bi se nahajal nekje tu, 50 metrov stran od portoroške obale in na sred morja. Pač naša ponudba bi temeljila na pač različnih koktejlih, različni sokovi, prigrizki, sendviči in te stvari. In tudi bi v času vikendov bi prirejali različne zabave, imeli bi različne plesalke, različne DJ-je in to vse. Nikoli vam ne bi bil dolg čas pri nas. Kapaciteta našega bara bi bila maksimalno 50 ljudi, toliko imamo pač sedišč. Ker je naš bar odprt samo v poletnem času, ciljamo pač večinoma na turiste in to so turisti, ki so večinoma pač mlajše populacije. Naši glavni dobavitelji storitev in izdelkov so. Naše poslanstvo je zagotavljati odlično počutje in doseganje popolnega zadovoljstva s kakovostjo, ponudbo in opremo našega splava na vodi. Želja, da bi se zadovoljni gostje radi vračali k nam, smo dodali še razno razne ponudbe in unikat našega bara. Naša vizija je do leta 2014 postati najbolj znan in izviren bar na obali in da bi se glas razširil tudi po celotni Sloveniji. Doseči želimo tudi prepoznavnost in zadovoljiti naše goste na nivoju ugodja na vodi, ki jim ga bar ponuje. Naši konkurentje so paprika, štrigon, kakao in alaja. Prednosti naših konkurentov so te, da mi imamo manjšo izbiro pijač in ponekod tudi manjšo izbiro koktejlov. Naše prednosti so pa te, da imamo inovativno lokacijo in smo originalni. Naredili smo SWOT analizo, katera nam je pokazala, da imamo prednosti, kot so inovativna pozicija, edinstvenost in unikatnost. Naše slabosti so težka dostopnost, nevarnost valov in obratovanje v slabem vremenu. Pasti so voda, morje, vodne živali in sonce. Priložnosti, nova spoznanstva in enkratna priložnost. Tržne slabosti so pogosto povezane z asimetrijo informacij, ki niso konkurenčni trgi, glavni zastopniki težave z znanimi učinki ali javne dobrine. Nevarnosti podjetja so okoliščina ali dejavniki, ki lahko negativno vplivajo na delovanje ali donosnost določenemu podjetju. Ključni problem je problem omejevanja konkurence. Obstajajo različne oblike nepopolne konkurence, kot so oligopoli in monopoli, kjer konkurence sploh ni. Na trg posega država. Določene podjetje lahko ščiti pred tujo konkurenco s carinami in drugimi uvoznimi omejitvami. Včasih to, kar koristi podjetjem, in večja dobiček lahko negativno vpliva na potrošnike. Omejevanje konkurence lahko negativno vpliva na potrošnike. Podjetje lahko proizvaja manjše količine blaga po višji ceni, nekatera podjetja, predvsem dominantna, niso prisiljena v hiter tehnološki razvoj. Kar škoduje potrošnikom, razvoj gospodarstva je počasnejši. Odločili smo se za DOO zaradi tega, ker imamo več družabnikov in vsak dobi 5%, razen naš direktor, ki je 80%, in zaradi tega, ker nam tudi lažje banka posodi posojilo. Višina začetnega kapitala v ustanovitvi podjetja je 30 tisoč evrov. Politika razdeljevanja dobička, pač odločili smo se, da dobiček razdelimo med ustanovitelje podjetja in sicer, da so dobičko upravičeni Hamza in Meri, ki je direktor David Klenc, Vala Polonjo, Matic Kovče in Katarina Bubnjar. Delavci pa mesečno dobijo dodatek plači in sicer višini 10% od vsega prometa. V
Glede ocen, menimo, da bomo glede na obseg povpraševanja prodali zadostno količino naših proizvodov, s katerimi bomo pokrili vse naše stroške in se zagotovili dobiček. Po lastni izbiri smo si izbrali dva proizvoda, za katere bomo v nadaljevanju izračunali elastičnost. Ta dva proizvoda sta pomarančni sok in sladoled. Višina vloženih sredstev. Dobro je.